V naši prodajalni dobite dar sonca v kozarcu. Nudimo vsa naša izbrana vina, od najbolj preprostega kakovostnega odprtega do najbolj prestižnih linij Kapodistrija. Imamo na voljo vsa naša vina, od rdečih do belih, izpostavlja pa bi linijo Koper, v kateri izpostavljamo svežo malvazijo in refošk. Refošk in malvazija sta naša dva paradna konja v naši kleti. Torej, ta prodajalna je prodajalna vina Koper. Drži. In poleg refoškega imamo tudi druge naše sorte. Imamo ogromno, imamo čez 30 etiket, aj tako, če naštejem samo poleg refoškega nekaj rdečih sort, od Cabernet Sauvignona, Merloja, Cabernet Sauvignona, Shiraza, imamo več linij, aj tako linijo Koper, gastronomsko linijo Capris, to so malo bolj zorena vina, ali pa privatno kolekcijo Kapodistrija, to so pa naša najbolj cenjena vina, barikirana vina. Zdaj pa še povejte, kje se nahajava in kako imate prodajalno odprto? Naša trgovina se nahaja v južnem delu pokrite tržnice BTC-ja. Odpiralni čas je pa od ponedeljka do petka od 9 do 17 ure, v soboto pa od 8 do 13 ure.